A veste, zmaji so najbolj priljubljena mitološka bitja. In marsikdo misli, da niso obstajali. Ampak meni se pa dozdeva, da so. A veste zakaj? Zmaji so, kakor si jih mi predstavljamo, neka krilata bitja. Ampak ponavadi so pa upodobljena tako, kot kakšne velike kače. Ali pa kot kakšne veliki kuščari ali krokodili. Ja? In ogromno, ogromno ostankov za zmaji so ljudje povezovali s tem, kar so našli na tleh. Naprimer, kakšne kosti in podobno. Ampak vam zaupam eno skrivnost, pridite z menoj. A vidite tole? No, tudi to so ljudje zamenjevali in mislili, da so ostanki zmaja. Ampak temu ni tako. A veste, čigavo je to? To je od mastodonta, kost in zob. Tistega, ki je bil predhodnik našega današnjega slona. Tako. In pomembno je, da si zapomnite, da ni vse tako, kot izgleda. No, pa še nekaj vam bom povedal. Sami zmaji veliko kot burijo domišljijo. In če burijo domišljijo tudi vam, pridite in se pridružite. Na strokovnem vodenem ogledu z dr. Markom Frelihom. Tistim, ki je zelo podočen, in vam bo o zmajih zaupal ogromno stvari. Veste kaj? 14.6. ob 17. uri. Pridite, prvzak sul. Pa še nekaj. Veste, Slovenija je polna zmajskih legend in ostankov in povedal vam to. Tisti, ki ne boste mogli priti 14.6. z dr. Frelihom na strokovni ogled, pa pridite 23.6. ob 10. uri. Na dogodek, ki mu jaz pravim, zmaj več kot le mitološko bitje. In vodili vas bodo, veste kdo? Vodniki, ki sem jih sam pripravil. Le pridite, boste videli, kaj sem jih naučil.